Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Dame in gospodje, toti reporter Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Če ste se te dni vozili kaj po naših avtocestah, ste lahko opazili številne napise povezane z Jezusom in versko vsebino, ki seveda nekako propagirajo, da bi morali slediti Jezusu bolj odločno. Tudi številni napisi so recimo na poti na Nanos, jaz pa sem se danes, to je ponedeljek popoldne, ko nastaja ta posnetek, pripeljal tu pod vznožje Pohorja, da vidim, ali so morda pohodniki, ki se vračajo, kak tak napis srečali tudi na Pohorju. Aha, vidim, gospod in gospa, prihajata ravno. Dobar dan, to ti Milan, lahko malo zmotim. Kaj? Samo bi vprašal, če ste kake napise povezane z Jezusom srečali zdaj na poti na Pohorju. Ki? Ja, tako je na Nanosu, recimo. Jel, si zmešan, se mi tega nijamo. Lepo te prosim, najboljše je, da še tu imamo to. Se pa te tu seveda je red. Tu vse, kaj piše, je NZS mafija. To pa tak prav. Dobro, torej pravite ne, na Pohorju tega ni. Gospa, vi ste kaj videli? Zaenkrat še ni. A zaenkrat, ja. Jezus nas sam poziva, naj pravo pot uberemo. Le ne boj blesava. Kaj si nesla žegno? Koleno me boli. Tepa ne govori niti žegno, nisi nesla kaj nas Jezus. Jezus sam piše. Ja, zakaj pa ne? Ja, kaj sam sprejom hodi. Ja. Pa po totih betonskih, pa po kamnik piše, ali kaj? Če lahko po vodi hodil. Da lepo te prosim, si nesla žegno. Koleno me boli. Pa se vseeno ne nam mi govorite. Marketing začeli delati, se pa to vidiš. Zdaj so izkoristili ono vamo tamo, tam vsi med sabo skregani, zdaj pa not, ne? To je kaznivo. A je, torej vi pravite, da je to politično. Ja, politično, mislim. Zdaj kak gleda, samo to je nasilo, ne? Na ZS mafija, tu je nasilo. Ni, to je dejstvo. Jezusa pa nisem videl. Mafijo pa srečujem. Glej, samo tiho bodi, ne nagovori, da neš bolj obležal, te už pogovoril. Kaj sem klica hudiča? Ne kliči ti hudiča, pusti me na miru. Jaz imam svoje mnenje, ti imaš svoje mnenje. Začel pa tako ni tvoj to. Kdo? Ko je gol dal, pa mu je spodi na majci bolj pisal. Ne na mi fuzbala mešaj. Ne mešaj mi fuzbala. Ni prav. Samo ste vi začeli s nogome. Ne, Černuhar. Lahko ti goj z njo na Pohorje. Ne na mi vsiljujte. Si vprašal, če je prav, sem rekel, ni prav. Zdaj pa mi ne vseljuj. Ja, žegn pa si jedo. Če ni bilo žegnano. Normalna hrana je bila. Dobro, hvala lepa. Torej, nasreče na Pohorju teh napisov zaenkrat. Če ni, to je bila še ena zgodba. Raziskoval sem jo toti Milan. Od krivice do resnice.